Film Roman predstavlja klasične risane filme, ki so zgodbe predelali iz ruskih risanih filmov. Začenjamo z Grdim račkom. Andersenova priljubljena zgodba o majhnem skromnem račku, ki mora kljub zasmehovanju svojih ptičjih prijateljev dokazati svojo samozavest. Naslednje je nagrajena Zlata antilopa, indijska povest o mladem osirotelem dečku, ki tvega svoje življenje, da bi zaščitil svojo skrivnostno prijateljico. Vse to si lahko ogledate v klasičnih risanih filmih. Nekoč je bil nekje najlepši letni vrt na svetu. Prelepi travniki, voda se je svetlikala kot zvezdnato nebo. Drevesa so se spraševala, si šepetala. Je že čas, so že tu. Vendar je že veter začutil, da je to pot za jato rac nekaj drugače, ker so že krepko zamujale. Audrey, presneto, kje je ta punca? Gnezdo mora biti nekje tukaj. Teta Cloud, pohiti, jajca se že odpirajo. Audrey, kje si? Tukaj sem, v to smer. Vem, da hočeš eno od pišk poimenovati po meni. Zanima me, katero. Misliš, da želim katerikoli od njih dati ime Cloud? Ja, da, draga, seveda. Glavni problem je, da je tvoja prvorojenka veliko premajhna, da bi lahko dali veliko ime kot Klod. Drugi je preveč pernat, tale pa ima večje noge kot jaz. Veš kaj, mislim, da so vsi moji otročički popolni in to ravno taki, kot so. Kaj pa zati jajce je veliko in okroglo čudo izgleda. Si slišala to? Kaj si drznejo? Vi hrupni vrabci se nimate kaj vmešavati. Ne dovoli, da bi te tisti vrabci takole zelo motili. Tebi je lahko reči. Tako sem jezna, da bi takoj odšla od tu, če ne bi rada videla, kako bo izgledala račka. Pusti me ven, hočem ven. Jajce, že poka. Pozdravljeni vsi skupaj. Kako lep je svet. Tako velik in okrogel kot ti, teta Cloud. Ste slišali to? Res je velika in okrogla. Tale si sploh ne zasluži imena. Presneti raček. Pa še grd je. Zdravo. Adijo. Pohiti, nevarno je hoditi sam. Nehajte! Prosti, mama. Pridite notri, voda je izvrstna. Pridi notri, zabavno je. O, ne hvala. Boji se, on je pa reva. Ne, nisem, raček sem. Bo že šel v vodo, ko bo pripravljen. Kdo pa je to? To sem jaz. Pohitite, otroci. Kaj ne, da ne izgledam kot moji bratci in sestrice? Še dobro za nas. Odloči se, ali si raček ali ne. Jaz sem raček. Jaz sem raček. Jaz sem raček. Jaz sem zelo vesel raček. Pridi gor. Pridi no. Pridite, otroci. Spoznali boste nekoga zelo pomembnega, zato se čim lepše obnašajte.
Audrey je vedela, da če želi njena družinica preživeti ostro zimo, morajo biti sprejeti v kmečko dvorišče. Da bi dobili dovoljenje, bi ga morala odobriti gospa Fruf, gospodarica dvorišča in perjadi. Držite se po konci, bodite skupaj. Želim vas videti v najboljši izdaji. Čas je, da spoznate gospo Fruf. Nihče ni oporekal gospe Fruf, nihče si ni upal. Edino, če si kraljevski labod si zbudil zanimanje v gospe Fruf. Hej, Grdun mali, kdo pa je tebe povabil? Grdi raček je imel smolo, da so vsi, ki so lahko bivali na dvorišču gospe Fruf, imeli zelo malo potrpljenja do vseh, ki so bili samo malo drugačni. Grci. Okroglo glave. Oprostite, gospod, ste vi to izgubili? Kaj? Kolega, kaj pa je ta stvar? Ne vem pa, da je majhna, grda in da mi je na poti. Oprostite, nisem vas hotel motiti. Družinica Grdega račka je končno dočakala sprejem pri gospe Fruf. Pozdravljena, dekleta. Sem kar zadovoljna. Dobro so vzgojene. Počakajte me! Oprostite, ker zamujam vaše frufničanstvo. Tudi vi ste veliki in okrogli kot teta Klaud. Ne, nisem ti bedaček. Kako neotesano. Kdo pa misli, da je grdi mali klovn? Prosim, oprostite mojemu sinku. Le malo drugačen je. Kljub temu pa ima dobro srce. A je to sploh raca? Če je res raček, naj to dokaže. Tako je, prav imaš. Pokaži jim. V redu, takole. To že ni raček? Tudi če ni raček, je kljub temu moj sinko. Odločila sem se. Odločno pregrd je. Audrey in dekleta lahko starijo tu. Prosim, saj sem lahko raček. Slišal si jo? Gardi boridi, gardi boridi. Gospa Fruf, počakajte, saj ni tako slab. Poglejte me, res sem grd. Oh. Grdi raček je vedel, da bo gospa Fruf po zimi vrgla z dvorišča celo njegovo družino, če bo silil na dvorišče. Zato se je s težkim srcem odločil, da odide stran in jih tako reši. Hodil je celo noč in še naslednji dan. Prehodil je kilometre in kilometre po pustem širnem svetu. Naslednjega jutra so ga zbudili čudni glasovi. Slišalo se je glasno vreščanje, a vendar so se mu ti glasovi zdeli nekako znani. Ja, kako lepo. Nekoč bom jaz letel tako. Kaj pa govorim, saj sem le ubogi grdi raček. Rački ne znajo tako leteti. Prihajajo. Naučil se bom tako elegantno leteti. Koli več mi ne bodo rekli grdi in ne bodo se mi več smejali. Odletel bom kamorkoli bom hotel. Se vidimo. Pozneje. Obljubim. Dolgi, jasni poletni dnevi so se kmalu nehali. Grdi raček je ugotovil, da mora sanje o letenju za nekaj časa pozabiti in najprej poskrbeti za toplo zavetje.
Je kdo doma? Kdo je to? Poglej no, kaj nevihta prirasla sem notri. Kdo pa si ti? Samo majhen raček, ki se je želel skriti pred nevihto. Raček? Precej grdi za račka. Si prepričan? Ne, Nisi prepričan, kaj si. Morda pa si maček. ne, mislim, da ne. Znan se mi zdiš. Počakaj, da si te ogledam. Zgledaš kot kosilo. Ne! Wow, zgleda, kot da se je kosilo prismodilo. Tista mačka se mi vsaj smejala ni. Kaj to? Čokolade piščanček. Kjerkoli se je grdi raček pojavil, so se mu vsi smejali. Našel si bom prostorček, kjer me ne bo nihče videl in se mi ne bo nihče smejal. Poglej no, tole bi lahko bil lep domek. Grdi raček se je vselil v staro votlo drevo. Tako kot vsi otroci, je tudi grdi raček začel odraščati. Podnevi se je skrival, le ponoči si je upal stopiti na prosto. V temi ni opazil, da njegovo perje postaja sivo. Še vedno pa si je najmočneje želel, da bi lahko letel po širnem zvezdnem nebu. Vsako noč, ko je močno garal, da bi dosegel svoje sanje, so njegova krila postajala vse močnejša. Letni časi so se hitro menjavali. Najprej se je v jeseni vse obarvalo v rumene in rdeče barve, nato je prišla zima. Vse se je ovilo v ledeno klep. Sovražil je zimsko osamljenost. Nekega dne se je zgodilo nekaj čudovitega. Zaslišali so se glasovi radoživega škropljenja. Poglej to, labodi, kako lepi so. Ko bi jaz lahko bil z njimi, da bi lahko z njimi odletel, to da verjetno bi se mi smejali. Strašno dolgočasno je tu, moram iti. Počakajte! Počakajte! Vaše veličanstvo, tale vam je čisto podoben. Kaj res? Jaz? Pa res? Morda so izlegel iz kraljičinega jajca, ki je izginilo. Ta labod je moj sin. Pridruži se nam v kraljestvu neba. Resnica je bila. Čas in pogum sta omogočila, da se je grdi raček spremenil v prelepega laboda, princa med pticami. Poglejte, gospa Fru, poglej. Hej, nov labod leti z njimi. Morda je to izgubljeni princ. Mama, si tu? Labod prihaja k nam, labod prihaja k nam. Ta glas, poznam ga.
Moj sinko? Vsi me poslušajte, vsi. Kraljevski labod nagrajuje raco Odri za prijaznost z nazivom gospodarica perjadi. Moj sinko, postal si labod. Ja, mama, dobro srce lahko spremeni karkoli, tudi grdega račka v laboda. Od takrat naprej nobena ptica ne živi v strahu, da bi jo imeli za grdo ali drugačno. Grdi raček pa je živel dolgo in srečno življenje v poletnih dneh. Srce mu je polnila sreča, veselje in odprto nebo. Primitejo! Šlabo! Tamle je! Grešil si! Gremo! Pazite, da vam ne uide! Pazite! Gremo! Za njo! Skoči, ti neumna mula! Ujemi jo! Gremo! Zdaj jo imam! Ne bo nam ušla! Imamo jo! Pripada rači! Imamo jo! Pripada rači! Ženite jo, rača! Sami jo priženite! Ženite jo, rači! Rača, sami jo priženite! Ustrelil jo bom! Ustavite se! To je čarovnija, prava čarovnija! Zlato! Za njo! Ja! Pojdite za njo! Res je čarobna! Morate jo imeti! Jaz pa moram imeti zlato! Močno poleti, prijatelj moj! Kmalu si boš lahko odpočil! Smejno iti! Lovci! Tebe lovijo! Tako lepa si! Tako ljubka! Prelepa, da bi te ujeli! Skril te bom! Pridi z mano! Pridi! V vodno drevo pojdi! Pojdi hitro! Zlato! Zato te preganjajo! Tega ne smejo najti! Hitro! Sledite mi! Sledi se nehajo tukaj. Prikloni se pred Radžo, fan. Vaše veličanstvo! Zlata antilopa, kje je? Odgovori mi. O, Radža, tukaj mimo je šla. Potem pa je zbežala v džunglo, skozi tisto grmovje. Poglej si sledi, ravno tu se nehajo. Fant, upam, da mi ne lažeš. Naj mu odsekam glavo? Preverite grmovje, pojdite. Zdaj bomo videli, če si govoril resnico. Če si nas nalagal, te bomo vrgli leopardom. Videti so lačni danes. Vaše veličanstvo, poglejte! Tole sem našel v grmovju, zlati novci! No, torej si vendarle govoril resnico. Zelo lepo. Za tvojo poštenost boš dobil prav posebno nagrado. Dajte mi novce. Fant, za tvojo odkritost ti podarim... življenje. Odpeljite leoparde stran. Gremo hitro! Evo hitro v to smer! Pohitite! Hvala, bratec. Rešil si mi življenje. To ti bom povrnila. Zaželi si karkoli. Nič mi ne dolguješ. Res si velikodušen. Jaz sem Vidžaja, zlata antilopa. Živim globoko v džungli, naprej od starodavnega mesta, zraven hribov, kjer šelestijo zeleni bambusi in rastejo divji sadeži, kjer 6 majhnih medvedkov cvilijo od užitkov, varuje pa jih mogočen tiger. Če boš kdaj rabil pomoč, pridi tja in vedno ti bom pomagala. Dolgujem ti življenje. Tega ti nikoli ne pozabim. Že v redu, Vidžaja. Počakaj, drži jo! Pazi, da ti ne uide! Beži, Vidžaja, beži! Teci! Neumna
Mula, Tara, teci! Zdravo. Bodite tiho, ukazujem vam! Nehajte se smejati! Bedaste pojave! Vi edini tukaj ste bedast. Neumen popsi! Zakaj? Zakaj si jo spustil? Prestrašili ste me. Lažeš! Povej mi, kje se skriva, ti poreden deček? Ali pa te odpeljem kot često, pa te bo on izprašal. Ampak jaz sploh nimam očeta. Poglej. Torej si uboga sirota. Povej mi, kje živi Antilopa? Povej mi. Povej, pa ti dam tale svetleč novec. Nočem novca. Želiš več kot enega? Lahko ti jih dam več, veliko več. Ne potrebujem vaših kovancev, niti enega. Kaj, ti jih Antilopa lahko da več? Povej mi, kje je? Povej mi, ti trapasti otrok, vrni se! Povej mi, hočem vedeti! Vrni se ti, vrak mali! Vrni se ti, vrak mali! Nima smisla, da bežiš! Ujel te bom! Hitrejši sem od tebe! Najprej me morate ujeti! Ne smeš bežati pred lažjevim lovcem! Zdaj te pa imam! Povej mi, kje je Antilopa? V Račevem imenu ti ukazujem! Imam te! Ne, oni imajo vas! Dobro ste upravili, prijatelji! Vstajte! Neumne opice! Povedal bom Rači! Ostro boš kaznovan! Še žal ti bo! Sem najmogočnejši Radža na vzhodu. Zaslužim si kakšno čarobno, mogočno bitje. Vse ostale Radže imajo katero. Radža z severa ima pisanega lesenega konja, ki lahko leti po zraku. Radža z juga ima ženo, ki se lahko spremeni v ptico in lahko odleti kamorkoli želi. Kače in piščali niso prav nič čarobne. Začnite s predstavo. Začnite. Tole pa ni slabo. La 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 la. La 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 la. Sit sem že tega. Tile zavoljači so še bolj dolgočasni kot pa fant s kačo. Odidi, čarovnik. Ko bi le lahko ujel tisto čarobno antilopo. To bi bilo res čarobno. Sajad, moj služabnik. Moj zvesti služabnik. Pridi bliže. Zakaj se bojiš, Sajad? Mene se nimaš kaj bati. Pridi sem. Oprostite mi za vse, kar sem storil. Samo kovance, ki si jih pobral za zlato antilopo, bi rad videl. Moje kovance? Kar v svojo zakladnico ji bom dal. Kaj? Ne skrbi. Samo poskusil bom, če so pravi. Kmalu ti jih bom vrnil. Ni treba, da hodiš tako tesno za menoj. Bedak. Vem, kako si garal, da bi jih zbral. Res sem veličanstvo. Kam jih nesete? Kam greste? Au! Kam jih nesete? Samo primerjal bom tvoje kovance z mojimi. Z veseljem ti sporočam, da so tvoji novci pristni. Čisto zlato. Rača, moje kovance ste vrgli v skrinjo k svojim.
Joj, kaj sem naredil? Kako bom zdaj lahko ločil med tvojimi in mojimi? Raja, prosim, moje zlato! Ne smem si privoščiti napake in ti vrniti novcev, ki so moji. Meni vseeno. Tega nikoli ne bi naredil. Svojih novcem ne dam nikomur. Nikomur. Prosim, vaše veličanstvo, družino moram vzdrževati. Pojdi stran. Moji kovanci pripadajo meni. Moje kovance si ukradel zlati antilopi. Lahko si srečen, da ti ne dam odsekati glave. Ne potrebujete teh nekaj kovancev, ko pa lahko ujamete celo antilopo. Fanti z vasi natančno ve, kje jo lahko najdemo. Lahko najdeš zlato antilopo? Ja. Pripeljite fanta sem. Raja ukazuje, da morate takoj v njegovo palačo. Nič slabega nisem storil. Opravite svoje delo. Tiger, pasti, beživa! Pridem, muceka! Straža, rešite me! Jašine! Ne, pusti me pri miru! Prosim! Ne boj se! Bojim se! Hočem umreti! Pojdi stran! Pojdi zdaj! Umakni se nazaj v džunglo! Tukaj nisi dobrodošel! Nazaj domov pojdi! Straža? Aretirajte ga in ga peljite k Raji. Boš kljub temu, da sem ti rešil življenje, še vedno to storil? Ne, ni bilo ravno tako. Pravzaprav sem jaz odgnal do tigra. Bal se me je. Peljite ga k Raji. Takoj! Tako, ti si ta, ki je napadel mojega služabnika, mu raztrgal obleko in ga obmetaval s kokosovimi orehi in škodil njegovim majhnim možganom. Moja glava! Zato boš ostro kaznovan. Napadel ga je tiger, jaz sem mu rešil življenje. Laže! On me je napadel kot tiger. Naj mu odsekam glavo? Ne še. Fant, za svoje grehe moraš plačati. 10 zlatih novcev. Zame? Bedak, 10 zlatih novcev pripada Raji. To bi sedaj že lahko vedel. Kaj ne, Sajat? O, veliki Raja, ampak jaz nimam 10 zlatih novcev. Moraš mi prinesti 10 novcev. Prinesi jih jutri ob zori. Ali pa se lahko posloviš od svoje glave. Pojdi zdaj. Sajat, slediti mu moraš. V džunglo gre pa pomoč k zlati antilopi in tako bomo izvedeli, kje živi. Oj. Kaj je to? Moj bog, moje srce! Moj bog, moje srce! Kača, pusti ptičke pri miru. Na malo mleka. Tukaj imaš. Hvala, prijatelj moj. Rešil si moje otročičke. Kaj iščeš tako globoko v gozdu? Iščem zlato antilopo.
Rabim njeno pomoč. Vidžaja, pojdi z mano. Sem kaj? Pokazala ti bom bližnjico skozi goščavo. Sedaj ne bo več dolgo trajalo. Antilopa zarađa in nekaj zlata zame. Od svojih otročičkov se ne smem bolj oddaliti. Od tu naprej se boš moral znajti sam. Pa srečno pot. Kaj pa je to? Zdravo. Zdravo. Ne jokajta. Splezajta gor, vidva pogumneža. Dobro vama gre. Pridita. Tako. Oj. Težave. Nisem oborožen, mama tigrica. Hvala, mali prijatelj. Hvaležna sem ti, ker si pomagal mojima majhnima otročičkoma. Kaj iščeš tu, tako globoko v džungli? Iščem Vidžajo, zlato antilopo. A, tako, naj ti pokažem pot. Teči moram, spomni se na zlato, na veliko zlata. Sedaj te moram zapustiti. Razumem. Previden bodi. S Bogom. Starodavno mesto, tako kot je rekla Vidžaja. Kje je zdaj? Le mirno, nič ne bom naredil. Tako. Hvala lepa. Toda povej mi, zakaj si prišel tako globoko v džunglo? Iščem zlato antilopo. Splezaj mi na hrbet. Tako, ja. Odnesel te bom v njeno domovanje. Moje srce, moja pljuča, moje noge. Hrib, o katerem je govorila Vidžaja. Tukaj je. Moral bi ostati prodajalec kamel. Moje potovanje se tukaj konča. Sam boš moral nadaljevati. Zelo sem ti hvaležen, Sivi. Srečno. Zeleni bambus. Šest malih medvedkov.
Divja češnja. Ojoj, ojoj. Ustavite se. Ne storite mu nič hudega. Vičaja, končno. Zakaj si prišel, bratec mali? Rađa mi je zagrozil, da mi bo odsekal glavo, če mu ne prinesem 10 zlatih novcev do jutri zjutraj. Izvoli, vzemi jih. Hvala, hvala ti. Vesela sem, da ti lahko pomagam. Zdaj pa utrgaj tisti bambus in naredi piščal iz njega. Kadarkoli me boš potreboval, samo 3-krat zapiskaj na to piščal. Takoj se bom pojavila. 3-krat? Pa polno. Zapustiti te moram, krači moram. Premalo časa ti je ostalo. Skoči name, te bom jaz odnesla tja. Kje je Sajad? Zakaj se ta neumni služabnik še ni vrnil? Ga še ni? Ni ga še. Ga še ni? Ni ga še. Prišel je! Prišel je. Veliki Rađa. Ti? O, veliki Rađa, prinesel sem vse, kar ste mi naročili. Vem, kje si dobil teh 10 zlatih novcev. Povej mi, kje je. Povej mi, kje je zlata antilopa. Povej mi. Ne smem. Vaše veličanstvo, naj mu odsekam glavo. Počakaj malo. Poslušaj zdaj. Dal ti bom 3 minute, da mi poveš, kje je. Povej mi, dokler zadnji drobec peska ne pade v spodnji del steklene ure. Drugače ti dam odsekati glavo in boš mrtev. Sicer ste, Rađa, vendar ne veste nič o prijateljstvu in zvestobi. Postavil te bom za ministra, ali pa boš postal kar moj sin. Ali pa moj oče, ali mama. Karkoli si tvoje srce poželi, samo povej mi. Ne bom povedal. Povej, preden bo prepozno. Nikoli vam ne bom povedal. Ne boš mi povedal? Nikoli. Odsekajte mu glavo. Počakajte. Morate počakati. Počakajte. Fant ima čudežno piščal. Na njo je treba 3-krat zapiskati in pojavila se bo Vičaja. Vrnite jo meni. Ne, meni jo dajte. Poglejte! Si me klical, bratec moj? Ne, beži stran! Pasto ti nastavili, beži! Počakaj! Če boš zbežala, bom prisiljen dati dečku odsekati glavo. Ne! Kaj pa hočeš od mene? Zlato! Če spustiš fanta, ti bom dala zlato. Spusti ga! Vičaja! Straža! Straža, ujemite jo! Ujemite jo! Kar pojdi, mali bratec. Z menoj bo vse v redu. Ne bom te zapustil. Odpeljite dečka stran od nje. Ne! Koliko zlata pa si želiš imeti? Vsega. Kaj pa, če ga je preveč? Neumna žival. Ne spravljaj me v smeh. Meni ne moreš dati preveč zlata. Kakor želiš.
Toda zapomni si, če boš kadarkoli rekel, da ga je preveč, se bo vse zlato spremenilo v glino, v kup stare, neuporabne, razbite glinene posode. Zlato! Zlato moje! Moje je! Zlato! Hočem zlato! Hočem zlato! Oh, Moje je! Ne drzni si niti pomisliti! Zlato! vzel jih bom samo nekaj. Več hočem! Daj mi še več! Stran pojdi, vse je moje! Moje! Ne ti! Ne ti! Ne dotikaj se ga! Moje je! Pojdite stran! Pojdite stran od mojega zlata! Več mi daj! Več! Več! Džičaja, steci sam! Počakaj! Ne smeš še iti! Nimam še dovolj, želim si še več zlata, moje čudovite zlato! Veliko zlata, prečudovito! Kako težko je! Ne morem dihati! Na pomoč, dovolj!